Največji izziv bo, kako zapolniti delovna mesta na deficitarnih področjih. Kajti, jaz velikokrat poudarjam to, da če bomo želeli ohraniti gospodarsko rast, ki smo jo navajeni, bomo morali poskrbeti tudi za ta bazen delovnih mest na področju, deficitarnih poklicev. Se pravi, ne smemo se izključno v Sloveniji pogovarjati samo o visoko izobraženih delovnih mestih, ampak tudi o tistih proizvodnih. Zakaj? Zaradi tega, ker sedanje povpraševanje je tukaj izredno visoko. Enemu velikemu podjetju nič ne pomeni, da ima 100 odličnih inženirjev, če ne more proizvoda, ki ga proizvaja, pripeljati na delovno mesto, se pravi na neko drugo lokacijo v drugi državi. Se pravi, rabimo tudi voznike težkih tovornjakov in tako naprej. Po mojem mnenju bo zelo velik izziv na tem deficitarnem področju, če bomo uspeli zagotoviti ta flow kandidatov iz Zahodnega Balkana na področju deficitarnih poklicev in seveda tudi na, z področja tretjih držav. Kajti vemo, da tudi Hrvaška je recimo letošnjo lansko turistično sezono reševala z tujci iz tretjih držav. Drugače bi lahko bila celo po ocenah posameznih strokovnjakov ogrožena ta turistična sezona, če tega kadra ne bi pravzaprav pridobili. Izziv bo tudi, ali bomo znali kot družba najti sinergije pri opolnomočenju dolgotrajno brezposelnih oseb. Se pravi, da bomo na eni strani poskrbeli za neko socialno inštitucijo, ki jih bo obravnavala na tem socialno-zdravstvenem nivoju, da jih bo opolnomočila, da se bodo lahko po zaključku nekega procesa v teh inštitucijah lahko vključevali nazaj na trg dela. Te vmesne postaje v Sloveniji trenutno nimamo.